Sem Marijan Česnik, rojen 30. avgusta 1919 v Mengšu pri Kamniku, kamer je oče in mama sta pribežala pred Italijani leta 2019 gor. Meni je tok grozno dost mi je dalo življenje v gorah. Povem, tam sem res užival, zato ker sem bil preč od ljudi. Zdaj, z mehnih sreč veste, poskušamo stvariti mehne življenja tako. Vam povem, temle note, zdaj, ko se na tem učim, na temle pa mi vnuki ali pa zetje pošiljajo različne, tako, da se vadem, da jim odgovarjam, pa tako naprej, pa da se smejim, mi kakšne takle pošiljajo, tele mucke, pa tako naprej se rekel, ali pa takle ne. Je pa ena fajn stvar. Nas se mi pa hči poslala, torej, od največje razdalje na svetu, ki si jo lahko sploh izračuna ne mislijo. Se pravi noter, pa. To je nedoumljivo za človeško um, ta razdalja 10 milijonov svetlobnih let. 10 milijonov svetlobnih let, veste. To je drgaška tisle, ne. In ti potem gre od tem pa do najmanjša, tako da ti celo kvarke pokaže in še potem neutronek od kvarkov. Kako je to mogoče? Veste, infantje so se navadili tudi tako, kamerkol grejo, bom jaz zmeri dobil od njih, ko ve, pozdrave takole. Res, navezan so name, no. Ker vso mladost so oni pravzaprav od prvega dneva sem jih vozil gor sabo na krvalce. In tiskrat se je ena rekla, soseda pravi, ampak vi pa postanete, ki je pol prišla šele v družbo, pa to pa pravi, veste kaj, vi pa vas pa gleda. Vi ste pa kaj otrok postanete? Se rekel, če hočeš otroke obdržati tam gor, ne, moraš postati njihov. Če so oni nabijali žogo, so dobro, se je šel jaz z njimi nabijati žogo, ne. Ampak sem vedel jaz, da tiskrat, ko bodo otroci z menoj gor, da jaz ne bom za hišo dost naredil, ne. Sem vedel. Samo, pogledajte, oni so še danes hribovci. En je zdaj le dol v Valgardenje šel smučati ta teden, bo smučal ta teden, drugi pa pol drug teden gor. Torej so še zmeri tudi hribo, pravijo krini voda. No.